Pri spancu ne delam kompromisov in sem takoj Dejanu rekla, da postelja mora biti res vrhunska. Šla sva v spalni center Maremiko v Črnučah in ko sem se že prvič ulegla na vodno postelj, sem rekla, ok, prva valjda ženska sem je bil videz, ker sem želela imeti točno tak videz postelje, kraljevski videz postelje, videz usnja, ki mi je všeč, še tudi samo vzdrževanje, praktičen, pol pa seveda tudi, ko se gor ležeš, ne, da pač zjutraj se zbudiš na spanc, poči, da te nič ne boli in to je tisto, kar meni pač prevlada pri postelji. Ja, dejansko šele, ko greš na dopust in spiš na drugi postelji, vidiš, kakšna razlika je v spancu in da imaš res doma vrhunsko ležišče in čeprav se imaš fajn na dopustu, odštevaš dneve, da bo spal nazaj na svojem ležišču. Sigurno je prednost, ja, da podpiramo slovenska podjetja, tako da sem bila še toliko bolj vesela, da vem, da je postelja narejena v celoti v Sloveniji. Fajn se mi zdi to, da lahko z leti pol ne rabi menjati celega ležišča, ampak samo dele ležišča, torej pomeni, da bom tudi na dolgi rok prišparala in vedno kvalitetno in dobro spala. Kar me še pripričal sigurno servis, ki ga zraven nudite, torej za oskrbo oziroma vzdrževanje samega ležišča. Poleg tega imaš v ceno šteto montažo in celo, če se kdaj seliš, španti prav tako omogočijo, da ti ležišče premestijo na drugo lokacijo.